Predstavitev vozila Škoda Rapid, letnik 2017, s 65 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec, dobro ohranjen, z rahlo površinsko korozijo, katera ne vpliva na tehnično delovanje, vzmet in blažilnik zadaj levo, v odličnem tehničnem stanju, kot tudi zadaj desno, vzmet in blažilnik v odličnem tehničnem stanju. Zaščitne ponjave pod vozilom na levi in desni strani, odlično ohranjene, brez poškodb, kot tudi zaščitna ponjava pod motorjem v odličnem stanju. Manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente spredaj levo, odlično ohranjene, tudi spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem tehničnem stanju. Sprednji odbijač, prav tako zelo dobro ohranjen, brez poškodb, z manjšimi površinskimi praskicami. Pneumatika in platišče spredaj desno, prav tako odlično ohranjeni. Pneumatike na vozilu so letnik 2017, še s 7 mm profila. Prak na desni strani odlično ohranjen, brez poškodb, kot tudi pneumatika in platišče zadaj desno, odlično ohranjeni. Tudi ta pneumatika je letnik 2017, še s 7 mm profila. Zadnji odbijač, prav tako odlično ohranjen, brez poškodb. Tudi pneumatika in platišče zadaj levo, v odličnem stanju. Ta pneumatika je letnik 2018, še s 7 mm profila. Prak na levi strani, odlično ohranjen, brez poškodb. In še pneumatika ter platišče spredaj levo, v odličnem stanju. Pneumatike na prednji osi so letnik 2017, še 7 mm profila.